Rekreacija. Pozdravljeni. Ime Tomo Česen vam ni neznano. Tomo je danes z nami v studiju. Je znan Slovenec in odličen alpinist svetovnega slovesa. Že pred oddajo sva se dogovorila, da bo povedal nekaj o treningu, kako trenira doma, kadar je slabo vreme. Tomo, kako izgleda takšen trening? Takšen trening poleg tega splošnega, recimo teka, pa kakšnih ogrevalnih vaj, ki se lahko tudi delajo v telovadnicah in tako naprej. Vsi poskušamo v slabem vremenu dobiti kakšno zelo previsno steno, kjer dež ne nagaja. Če je pa preveč hladno, treba trenirati seveda doma. Tako se vsak znajde po svoje. Včasih si kdo naredi v stanovanju kakšno mini plezalno umetno steno. Potem imamo razno razne deske, na katerih treniramo na različne načine. Slabo si prinesel tudi tale rekvizit, to ledilo, pa bi jo kar opisal. Ja, to ledilo, kot kar rečemo v žargonu, deska z različnimi oprinki, z različno velikostjo, tole je recimo 1,8 cm, pa ta je že dosti manjši centimeter, tukaj je na vrh za celo roko, pa kakšne luknje za prste. To je pač ena izmed oblikne, vsak si pač naredi svojo, dobijo se tudi zakupiti, ampak tole je dosti cenejša rešitev, pa še tako si jo pač prirediš, kakor ti ustreza. Potem si tukaj ogrevamo z razno raznimi zgibi, recimo za absolutno moč visiš na teh oprinkih, enostavno spuščen in ko si pač toliko z treningom, potem si na sebe nekako še utežiš, da je trening efekten. Tako da so še uteži zraven na ta način. Tudi otroci lahko delajo na tej deli, si prej povedal, pa bi mogoče kar pokazali, kako to izgleda. Eva, boš pokazala. Močna si, dobra alpinistka bi bila. Pa bomo še čakala. Probo. Super. Tudi Kal bi bil verjetno dober alpinist, kaj? Vendar, Tomo, ti nisi tule samo zaradi te demonstracije. Pripravil si še nekaj vaj, pa bi kar nadaljevali. To so še ene vaje za, recimo, za raztezanje. Gremo za izpadni korak, ki ga močno boke potisnemo navzdol, ki ga uporabljamo za to, da recimo pri plezanju včasih je zelo visok dvigant nogo. Pa zamenjamo nogo. Potem druga vaja bi bila tudi recimo za moč rok, sklece, ki se sicer delajo tako s tegnimi rokami, lahko pa jih delamo, kdo ni toliko močen, pa tudi na kolenih. Na dve bova kar na kolenih. Kar v redu nam gre. No, pa še za konc eno vajo za recimo za ogrevanje teh kit, prstov, ki so zelo pomembna, predvsem za ogrevanje, za te kite, ki jih sicer lahko delamo s temi krogci, ampak zdaj lahko to naredimo tudi tako, da pesti zelo močno stisnemo in spet spustimo. Spet stisnemo in spustimo. Tako, to bi bilo glede na to, koliko imamo časa. Ostalo nam je še nagradno vprašanje. Ja, nagradno vprašanje bi pa bilo, koliko je vrh, koliko je visok najvišji vrh Slovenije, Triglav. Tako, naši klobučniki, slišali ste nagradno vprašanje, koliko je visok Triglav. Tomo, zaenkrat hvala, mi pa se vidimo spet čez 14 dni. Živjo! Pozdravljeni, poglejmo, kdo bo dobil tole lepo knjigo. Naj vas spomnim, da je bil Tomo Česen, avtor te knjige, gost v našem studiju pred 14 dnevi. In Tomo tudi tistemu, ki ga bomo zdaj le izžrebali, poklanja tole knjigo. Eva mi bo pomagala pri žrebanju. Eva, kar močno pobrskaj po tej kopici pošte, ki smo jo prejeli. In izvleci eno. Hvala.
Triglav je visok 2864 metrov. Odgovor je pravilen. Odgovor pa nam je poslala Sonja Intihar, Hruševska 3, Žalec. Sonja, čestitam, uživaj ob branju in gledanju te lepe knjige. Tako, zdaj pa tudi jaz hitim z rekreacijo naprej. Postavimo se rahlo razkoračno in že delamo odklone. In gremo en, dva, pa na drugo stran, dva in še. Dva in en, dva in še. Dva, en, dva, en, dva in še zadnjič, dva. Še krožimo s telesom. Pa še na drugo stran. Kar potrudimo se. Stopimo še bolj razkoračno. Roke na eno stran, na koleno in na drugo. Hop, dva. Hop, dva. Hop, dva. Gremo zdaj hitreje. In hop, hop. In še. Gremo še nižje, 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 nižje. Kar dovolj bo. Uležemo se na hrbet in vozimo kolo. Še ga vozimo, pa nazaj. Dvignemo še glavo in vozimo kolo naprej. Glavo držimo visoko, pa še nazaj. Vozimo kolo nazaj. Tako, stanemo. In ker je že čas tik pred smučanjem, še malo smučajmo. In držimo palice in z ritmom migamo gor in dol. Najprej narahlo. Zdaj pa močno, dol, gor. In še zanašenost na eno, pa na drugo stran. Pa spet naravnost, rita gor in dol. Pazimo, držimo palice. Dobro, smučanja bo za danes kar dovolj. Stresimo noge in roke in poslavljam se za 14 dni. Živjo! Pozdravljeni, dragi klobučniki in klobučnice. Z mano so danes v studiju Eva, Jan in Mojca Kopač, drsavka. Mojca, ti si bila kandidatinja za svetovno prvenstvo v Kanadi, pa se tega tekmovanja žal nisi udeležila zaradi političnih razmer pri nas. Vprašala pa te bom to, kar klobučniki najpogosteje vprašujejo. Kdaj si pričela z drsanjem? Drsanje sem pričela pred približno 11 leti. Starši so me pripeljali v halo Tivoli na rekreacijo. Tam je opazil bodoči trener Matjaž Krušec, ki je ustanavljal klub Stanko Vlodek. Povabil me na tečaj in potem sem začela z intenzivnim treningom. Nosiš tudi očala. Ja. Je to kakšna ovira pri treningu? Ne glede na to, da jih nosim že odkar drsam, sem se že navadila na to in tudi orientacijo sem prilagodila temu, tako da ni problema. Skratka, nimaš nobenih težav zaradi vida. Ne. Kot vsi ostali naši gostje, si tudi ti pripravila nekaj vaj za klobučnike, pa ti kar prepuščam besedo. Vaja za hrbtenico, kar je pomembno pri skokih in pri piruetah. Odkloni na levo stran 4-krat. 1, 2, 3, 4. Desno. 1, 2, 3, 4. Levo še enkrat. 1, 2, 3, 4. In desno. 1, 2, 3, 4. Predkloni 4-krat. 1, 2, 3, 4. In nazaj. 1, 2, 3, 4. Še enkrat predkloni. 1, 2, 3, 4. Zakloni. 1, 2, 3, 4.
vaje za ogrevanje nog. Štirje upadni s koraki najprej na stran. Ena, dva, tri, štir. In desna noga. Ena, dva, tri, štiri. Še enkrat leva noga. Ena, dva, tri, štiri. In desna, dva, tri, štiri. Upadni korak naprej. Z zaprtim bokom, dva, tri, štiri. Odpremo bok, ena, dva, tri, štiri. Druga noga. Z zaprtim bokom, ena, dva, tri, štiri. In z odprtim bokom, ena, dva, tri, štiri. Mojca, to je vse, kaj ne. In ostalo nam je še nagradno vprašanje, klobučniki. Mojca bo držala nekaj v rokah. Vi pa morate odgovoriti, kaj je to, kar drži Mojca v rokah. Tako? Za danes smo končali. Žrebanje za današnje nagradno vprašanje bomo izvedli v januarju. Mi pa se vidimo spet čez 14 dni. Živjo! Ja. Rekreacija, ja, ja. Živjo, v današnji rekreaciji pa ne bomo migali tako kot običajno, ampak sem vam pripravila tekmovanje. Z mano v studiu je en kup otrok in z njimi bomo to tekmovanje tudi prikazali. Pokaži, kaj bomo delali v prvem tekmovanju. Skačemo po eni nogi do svinčnika in po drugi nogi nazaj. Udariš po roki naslednjega in šele takrat naslednji štarta. Smo pripravljeni? Gremo. Pozor, zdaj. Ponovimo še enkrat, prehitro si štartal, gremo, pozor, zdaj. Po drugi nogi nazaj. Še. Hitro, hitro, malo drsi, potrudite se. Točka za vas, ena proti nič. In že smo pri drugi tekmi. Kal, spet pokaži, kaj bomo delali. Čepe. Hodimo do svinčnika, se ga dotaknemo in se čepe tudi vrnemo. Kar gremo. Vzor, zdaj. Kar navijajte. Malo težav. Zelo smo izenačeni, ne goljufat. Minus točko. Ker imate minus točke, jo zdaj ne dobite in jo dobite vi. Rezultat pa je... Ena proti nič, ne? Dva nič. Rezultat je dva proti nič. Prednost takih tekmovanj je, da si jih lahko izmišljujete po mili volji. Lahko vozite samokolnico, tisto po roki, če pa imate pravo samokolnico doma, pa lahko drugega naložite vanjo in ga peljete. Če imate kolebnico, pa lahko z njo tudi skačete. Za danes naj bo dovolj. Želim vam prijetne praznike in lepo se imejte. Živjo! Živjo!